Lepo pozdravljeni. Direktorica policije Tatjana Bobnar hodi po istih stopinjah kot direktor Sove Rajko Kozmelj. Po besedah višjega ustavnega sodnika ter sodnika za človekove pravice v Evropskem sodišču v Strasburu, doktorja Boštjana M. Zupančiča, je s tem, da je onemogočila ogled, kršila pravila nadzora. Vse podatke, ki jih policija ima, je KNOVS-u ali pooblaščenim v izvršilni in pooblaščenim v zakonodajni veji oblasti vključno z ministrstvom za notranje zadeve dolžna priskrbeti. Tako nam je zaplet med KNOVS-om in policijo zaupal Zupančič. Policija bi nastalo situacijo rešila, če bi dovolila članom KNOVS-a v pogled v podatke, ki so jih zahtevali. Vendar se je Bobnarjeva odločila drugače in sicer, da bo preprečila neodvisni nadzor policije. Kljub temu, da bi nadzor morala dovoliti. Ravno tako, kot ima zakonodajna veja oblasti, se pravi Komisija Državnega zbora pravico poizvedovati po nepravilnostih v pravosodju in ima pravico zasliševati sodnike, tožilce in vse ostale, razen tistih, kjer so zadeve še v teku. Ravno tako ima pravico zakonodajne veje oblasti Komisija Državnega sveta pravico poizvesti pri policiji in jih nima nihče pravice blokirati, nam razloži slovenska pravosodna eminenca dr. Boštjan M. Zupančič. Sodnik Zvezdan Radonjić je ponovno razburkal slovensko javnost. Počasi opušča upanje, da bi se zgodile drastične spremembe v slovenskem sodstvu. Pravi, da so ga izrinili, če ostane v sodniških vrstah ali ne. Tistih nekaj preostalih upornikov brez razloga bodo hitro spravili v red ali odslovili, kot so mene, je povedal sodnik Radonjić. Predsednika okrajnega sodišča v Ljubljani Marjana Pogačnika je imenoval za udbo mafica. V najnovejših izjavah in medijskih napadih strani Dnevnika in Mladine je razkril tudi skrivanje zdravniško-dobaviteljske mafije, ki se skriva za obema medijema. V ozadju pisanja nekaterih glasil je lastninska prepletenost z zalednimi krogi, povezanimi s tako imenovano zdravstveno blagajno. Isti mediji so kadrovsko prepleteni z vrhovi sodstva, pravi Radonjić. V omenjenem intervjuju Zvezdan Radonjić izpostavlja vlogo dveh pomembnih članov tranzicijske levice, Bogdana Biščaka in Gregorja Golobiča. Oba sta bila po njegovih besedah vpletena v sumljive posle na Kemijskem inštitutu v preteklosti. Povedal je tudi, da proti njemu zaradi zadeve Novič tečejo štirje predkazanski postopki. Odbora Državnega zbora za zdravstvo ter infrastrukturo, okolje in prostor boste na skupni seji razpravljala o onesnaženosti srednje Soške doline zaradi sosežiga odpadkov v Salonitu Anhovo. Na sejo so vabljeni predstavniki civilnih inicijativ Eko Anhovo, zdravniki, ki so s pozivom podprli prebivalce Soške doline, pa tudi vodstvo Salonita Anhovo. Prebivalci so močno prizadeti. Od skupno 559 primerov azbestoze, zabeleženih v Sloveniji, v obdobju od leta 1998 do leta 2016, jih je bilo 500 z območja Srednje Soške doline. Od 1866 pleuralnih plakov jih je 1773 z tega območja. Od 189 mezetoliomov, zelo agresivnih tumorjev, jih je 128 z tega dela Slovenije. Salonit iz Anhovega je kljub temu lani na Agencijo Republike Slovenije za okolje vložil vlogo za povečanje dovoljenih količin proizvodnje klinkerja z 3180 ton na dan na 3500 ton na dan. Pa tudi dovoljenje za povečanje obsega sosežiga odpadkov 109 tisoč ton na leto na 135 tisoč ton na leto. V dveh streljanjih v nemškem mestu Hanau v bližini Frankfurta je bilo v sredo zvečer oziroma v noči na danes ubitih najmanj 9 ljudi. Več ur po napadih na dveh različnih krajih je policija v stanovanju v Hanau odkrila truplo domnevnega strelca ter še eno truplo. Skupno je umrlo 11 ljudi, je na spletu zapisala hesenska policija. Po navedbah preiskovalcev je do prvega streljanja prišlo okoli 22. ure v središču mesta pri Šiša baru. Po navedbah prič je bilo slišati okoli 10 strelov. Trije ljudje so bili ubiti pred barom, Bild dodaja, da so bile smrtne žrtve kurdskega porekla. Policija je po drugem napadu sprožila obsežno iskalno akcijo, v kateri so sodelovali tudi policijski helikopteri. V stanovanju od domnevnega napadalca so našli dve trupli,
Eno je najverjetneje na Padalčevo, je hesenska policija zapisala na spletni strani. Trenutno nič ne kaže na to, da bi bil še kakšen napadalec, so dodali. Domnevni napadalec je z kraja prvega napada pobegnil z avtomobilom. Na to so približno 2 kilometra oddaljenem mestnem predelu v noči na danes odjeknili novi streli. Strelec naj bi pozvonil in streljal na ljudi, ki so bili v prostoru za kadilce. Ubil jih je 5, med njimi eno žensko. Še ena oseba je kasneje podlegla poškodbam, poročajo tuje tiskovne agencije. Poglejmo še, kaj se bo danes na političnem parketu dogajalo. V Bruslju bo izredni vrh Evropske unije o večletnem proračunu Evropske unije za obdobje 2021 do 2027. Udeležil se ga bo predsednik vlade, ki opravlja tekoče posle, Marjan Šarec. Pred pol ure se je začela novinarska konferenca Kluba samostojnih svetnikov v mestnem svetu mestne občine Maribor o podražitvah v občinskih podjetjih ter o preoblikovanju svetniške skupine. Trenutno poteka seja odbora Državnega zbora za infrastrukturo, okolje in prostor, na kateri obravnavajo predlog stališča Republike Slovenije do sporočila Komisije Evropskemu parlamentu, Evropskemu svetu, Svetu Evropskemu ekonomsko-socialnemu odboru in odboru regiji. Evropski zeleni dogovor. Ob 12. pa se bo začela delno zaprta seja preiskovalne komisije Državnega zbora o financiranju političnih strank, na kateri bodo tudi med drugim zaslišali nekdanjega guvernerja Banke Slovenije Boštjana Jazbeca. Ob 16. uri se bo začela seja mestnega sveta mestne občine Maribor, na kateri bodo med drugim obravnavali odlok o proračunu mestne občine za leto 2020 ter predlog oblikovanja cen komunalnih storitev v letu 2020. Na današnji četrtek pred pustnim torkom v ljudskem jeziku, znanem kot debelim četrtkom, se mora miza po izročilu šibiti pod mastnimi in nasitnimi jedmi. Na jedilniku so denimo svinsko suho meso, potica z nadevom iz ocvirkov in krofi. Ponekod se bodo danes že začela večdnevna pustovanja, v Cirknici na primer in Mozirju. A poglejmo, kakšno vreme nam pust prinaša. Danes bo pretežno jasno, popoldne bo ponekod v severni Sloveniji zmerno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj v severovzhodni Sloveniji zmerno oblačno. Dopoldne bo zapihal severni veter, ki bo ponekod na severu in severovzhodu okrepljen. Veter bo zvečer oslabel in ponehal. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do minus 1, ob morju okoli 2, najvišje dnevne od 9 do 14 stopinj Celzija. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Imejte se še naprej lepo. Lepo pozdravljeni.